Bršljin že desetletja zaznamujeta trgovina in industrija. Predvsem slednja pa je v krajevni skupnosti pustila degradirana območja. Naprimer tisto ob Medičevi ulici proti reki Krki, kjer bi lahko v bodoče stalo urejeno naselje varovanih stanovanj. O tem so razmišljali že tudi študentje arhitekture in dali tak predlog občini. Kot pravijo, na občini dajejo prav zaradi v to območje umeščene industrije velik poudarek na to, da oblikujejo Bršljin kot prijazno bivalno okolje. Vemo, da smo tukaj po dolgih letih naredili prvi vrtec v novomeški občini. Seveda je tudi pomembna lokacija že ob sedanjem vrtcu in ob osnovni šoli. Hkrati urejamo tudi transportne pomanjkljivosti. V Bršljinu smo ponosni tudi na tale most, ki je bil zgrajen pred 3 leti. Bil je resnično dotrajan. Zadnja večja investicija pa je sigurno priključek na Andrijaničevo cesto v naselju Brezovlog oziroma iz ulice Cesta Brigad na Andrijaničevo cesto. Moram pa povedati, da ta zadeva še ni zaključena, ker se bo nadaljevalo. Kot smo že poročali v naših informativnih oddajah, si mestna občina v prihodnje želi tudi ureditve križanja ceste z železniško progo, ob stiku Ljubljanske ceste in Kočevarjeve ulice pa je načrtovano krožišče.